Vseh pet delov lahko v celoti slišite na val202.si oziroma se naročite na podcast Frekvence X. Vaši odzivi pa so dobrodošli tudi na Facebooku in Twitterju. Podcast je oddaja, ki jo poslušaš kjerkoli in kadarkoli na telefonu. Podcast aplikacije so večinoma že naložene na telefon, ko ga kupiš. Takole zgleda Androidna, takole zgleda na iPhoneu in obe se imenujeta podcast. Najboljše pa to, da je naročanje na podcaste enostavno in brezplačno. Večino oddaj RTV Slovenija boste našli, če boste v aplikacijo vnesli njeno ime. Frekvenca X Search. Če se naročite na podcast ali oddajo, se bodo vse nove epizode samodejno shranjevale na vašo napravo. Recimo zgodbe. Potrebujete le še slušalke. Se slišimo!